Top Si se letos spet rola. Letos tukaj z nami, kot vedno, tovornjak, zvočniki, DJ, naše Mariborske ulice. Kako dalje se pravzaprav skupaj vse skupaj začenja in rolleri, skateri po mestu. Nekdo mora tudi govoriti, pa lapat mikrofon. Torej, vozimo se od Trga Svobode mimo Stolne Cerkve. Tako simpatična je tale Stolna Cerkve. Tudi nam ateistom všeč, ko jo pogledamo in se zagremo do dušave. Ok, rock and roll, gremo Maribor. Rolamo, rolamo. Malo mesto, desetič tokrat v zasedbi vseh vas in nas. Da je bilo malo bolj oblačno, da ni bilo tako bolj vroče. Se vidimo drugo leto? Seveda. Mara, nič kot pesem. Drugo leto se stoji, vidimo? Absolutno. A ste že lani bile na tem? Ne. Prvič. Ja. Bila najbolj všeč? Muzika, zabava. Je res vrel z duše? Odlično. Bi še kaj dodale? Da se vidimo drugo leto.